Spoštovane vinogradnice, spoštovani vinogradniki, prav lep pozdrav spet v Sromljah na našem 14. festivalu posavskih vin Sromlje in v letošnjem letu tudi na prvem posavskem ocenjevanju tolerantnih sort. Šampionov, prvakov sort in tako naprej, kot smo ponovadi na vodenih degustacijah, ampak bomo danes na tej vodeni degustaciji poskusili samo dejansko sorte, ki jih imenujemo kot tolerantne, seveda nazivov teh je raznih in bomo dejansko dobili en presek tistih najboljše ocenjenih vzorcev. Moram reči, da naše videnje tega dogodka je tako, da to ni samo, bom rekel, društveno ocenjevanje vin, ampak smo odprti za vse. Vedno povabimo, rekel, širšo področje, se pravi vinorodno deželo Posavje ali pa tudi še koga izven. In vesel sem, da se je, bom rekel, tej naši inicijativi, na to našo inicijativo tudi letos odzvalo kar veliko vinogradnikov iz širše posavske vinorodne dežele, se pravi in iz Dolenjske, pa celo, bom rekel, med nami imamo gospoda iz Štajerske, celo Lenart, tako da vsem skupaj res še enkrat zahvala, da ste se odzvali in da smo lahko zbrali kar lepo število, okrog 40 teh vzorcev za to prireditev. Z Zavodom za podjetništvo in turizem Mladino Brežice bi pa nakratko dal še besedo direktorici najprej, pred uradnim programom, ko bomo pa še dali besedo tudi drugim gostom, tako da, ker se pa ne malce mogoče mudi, pa prosim za besedo. Hvala lepa. Ja, lep dober dan vsem skupaj. Hvala Ferdu za besedo. Zelo vesela sem, da ste nas vključili, naš Zavod za podjetništvo, turizem in mladino in na račun mednarodnega projekta, ki ga imamo torej v sklopu Interreg Slovenija-Hrvaška, imamo v bistvu letos tudi možnost, da smo vaš projekt podprli tudi finančno. Še pomembneje pa je to, da bomo še letos še sodelovali tudi na račun projekta, in sicer ob dnevu kruha, vina in salam, kjer imate tudi na mizi brošure in kamor vas že sedaj vljudno vabim. Sicer 40 sort, 40 vzorcev ste prijavili. Ko pogledamo to prečudovito sromeljsko vinorodno okolico, bi vas res izzvala, da se čim bolj privabite medse tudi številne turiste, ki so v naši občini. Namreč 2025 je občina Brežice zaključila prvič je presegla prag več kot 700 000 nočitev, ampak čeprav seveda večina na račun Term Čatež, ki so tudi gostje vse bolj zvedavi in jim ni dovolj samo kopanje, pač pa si želijo tudi v takšne okolice. Tukaj je tudi sodelavka Katja, ki je oče prej ni posebej izpostavil, ampak Katja vam bo povedala, kako pripraviti, kajti prostora za sprejem celega avtobusa imate dovolj, tako da res bi vam rekla, da kakšno naredimo tudi na tem področju. Namreč v našo destinacijo prihajajo gostje, ki iščejo termalni svet, po drugi strani pa vse več gostov, vsako leto več, zaznavamo, ki pa pridajo prav z namenom obiskati takšne lepe kraje, kot so vaši. Se pravi, gostje, ki iščejo dobro hrano in seveda dobro kapljico. In ravno te upam, da bomo uspeli skupaj nagovoriti v prihodnje. Lepo pozdravljeni. V mojem osebnem imenu, v imenu Organizacijskega zavoda Novo mesto. Ja, kolegice in kolegi so ocenili vaša vina in gospod predsednik je mene naprosil, da bomo pač ob kapljici v kozarcih tudi kaj podebatirali. Jaz bom v vsake sorti malo povedal, kar vidim. Nisem hotel preveč kakšnega predavanja, ampak tako za, bomo rekel, za kakšne dovtipe. Sicer pa vsi povabljeni k besedi.
Naj pa za začetek, predno boste odločili prvi vzorec, povem, da tolerantne sorte, torej te sorte, ko mnogi rečete odporne sorte, pa bomo rekel brez šprica, kako domače, to so sorte, ki so se uvedle, pač do njih se pride z križanjem. Do njih se pride zaradi posebnega namena, ker se je to že v 70 letih pač pojavila na svetu potreba. Restrikcije, kar se tiče uporabe fitofarmacevtskih sredstev, so se tiskrat začele in vemo sami, da tudi danes še nismo na koncu. Tako da lete iz profesionalnega področja vam lahko povem, da recimo v Italiji, v Franciji, v deželah Srednje Evrope nekako dovoljenih 450 aktivnih substanc, v nas jih je samo še 180. Tako da mi smo majhna država in naša prednost ne bo nikoli velike količine vina, velike količine česarkoli. Mi moramo znati preživeti, tako kot so naši predniki, z majhnim, z posebnim, z edinstvenim, z dobrim. Danes ni dovolj biti vinogradnik, obdelovati, na končih, da si zmatran dol, padeš pa zaspiš. Ni dost, je treba še turista sprejeti, je treba pogostiti, je treba navdušiti, je treba to našo naravo, kot je prej moja predhodnica povedala, nekako prodati. In tukaj se zgodba vinogradnika pravzaprav nadgradi, dogradi in tukaj se naredi tudi dodana vrednost. In prosim za prvi vzorec. Komisija je ocenila, kar je bilo rečeno, 40 vzorcev, od tega me že prej gospod župan vprašal, katera so dovoljena, lepo nekaj takoj. Prijetno diši, neprijetno diši. Srnjo. Zelo lepa parfumasta, aroma. To je novejša sorta, stara je približno, recimo, nekaj 20 let. Kaj iz Rošeda, to je največji center svetovni za proizvodno tržni cemnik, ki je nitko deleč od le, 3 ure z avtom. Tam predelajo okoli 100 milijonov cemne, ki smo vsako leto enkrat saj tja, da probamo nove klone, nove podtipe, nove križnice. Tudi z nekaterimi prej, ki so tukaj, so to jo, kakšne spomladanske, jugovzhodne lege niso najbolj primerne. Pa tudi sicer južne lege, za aromatične sorte, sami veste, Traminec, Sauvignon, Roubaix, Muscat niso najboljše. In to velja ravno tako za te sorte, tako se je izkazalo. In za Sus Reserve torej je bila ta sorta vzgojena. Starši so Metzling, pa Šifra, ker pač danes ne vemo, kaj je. Drugače pa se pa po genetiki je prišlo do staršev Separave severni, krat Muscato Tonelli. Tako da je rahel muškatek, ampak ta vzorec je res za čestitek, vidite, na aromatiki vam na kakšno karamelo spominja. Zelo tako, kar neki balzam naredi. Potem še ostanek sladkorja, zelo paše, lepa svežina v okusu in pa, bom rekel, ni čudno, da je dobilo 18 pa nekaj, 18-13. Sorta ni v sortni listi in dokler najbrž bomo mi živi ne bomo. Ne bi jo rad prerok, ampak glede na stanje. Naslednja sorta je Monarh, ta pa je v sortni listi in to lahko sadite. Da lahko boste tudi regent sadite. Sam ne morate ga kot regent prodajati. Vi si lahko nasadite zase.
rdeča sorta, ki je dovoljena v sortni listi od 21.2.2021, torej 5 let je bilo. In v Sloveniji je ni tako veliko posajeno, je pa neko specifična in zato bi zdaj vas rad vprašal. Glasujte za prejšnji vzorec, glasujte za ta vzorec. Kdo je za prvi vzorec? Rdeč. Regent. 4, 5, 6, 8, 7. Kdo je za drugi vzorec? Okay. Višja kislina tukaj, večja trpkost, barva enaka. Okus? Ja, zaradi kisline. Ja, se strinjam. Bolj podobni Frankini so, to je res pač globoka barva, vidite, to je čista violetna barva na vobčku in globine ne vidite nič, neprebojna. Izredna barva, izredna gostota, izredno dober ekstrakt doseže. Sorta, edina pomanjkljivost, ki ima to sorta, ki jo jaz vidim, je čutljivost na botrytis. Torej ni za zelo rodna tla, za zelo malo sočna tla, kakšne petline, doline, to osvetujem to sorto. Za prezračene, za lakor, sicer pa imamo tle, lahko tudi še, če hoče dopolniti lastnik. Že 14. leto zapored se družimo tukaj na Sromljah. Naše vinogradniško društvo vsako leto poskrbi, da doživimo nekaj novega, spoznamo novosti, ki jih prinaša živ in nenehno spreminjajoč se vinogradniški svet, ter odkrivamo nove okuse in arome, ki nam jih ponuja žlahtna kapljica. Prav zato je letošnji festival obogaten tudi z dodatnim ocenjevanjem tolerantnih sort, ki bodo v prihodnosti zagotovo zavzemale vedno pomembnejše mesto v naših vinogradih. Več o samem festivalu, dodatnem ocenjevanju in njegovih rezultatih pa nam bodo zaupali organizatorji sami, zato ko vodnemu nagovoru in pozdravu vabim predsednika organizacijskega odbora 14. festivala Posavskih vin Sromlje, gospoda Ferda Pinteriča. Še enkrat lep pozdrav vsem. Bom lahko malo krajši, ker sem si že prej vzel besedo. Bi se pa res najprej želel še enkrat iskreno zahvaliti gospodu Jerneju Martinčiču, ker mislim, da nam je res pripravil eno tako strokovno predavanje in da smo toliko novih stvari slišali tudi o teh stvarih, ki jih mogoče malo manj poznamo, da je bil to, vsaj bom rekel, zame in verjamem, da tudi za vse nas prisotne en lep dogodek in da smo veliko lepega in strokovnega slišali, tako da Jernej še enkrat hvala in mislim, da se Jernej zasluži še naprej. Še enkrat pozdrav vsem gostom, ne bom še enkrat našteval, sem pa vesel, da smo se res zbrali in da ste se odzvali našemu povabilu. Da ne boste mislili, da pa smo seveda delali samo na festivalu oziroma ocenjevanju tolerantnih sort. Moram vendarle reči to, kar se vidi tudi iz naših biltenov letošnjih, da smo v ocenjevanju letos dobili tudi kar 104 vzorce klasičnih sort, se pravi tistega, kar pridelujemo že leta in leta. Da so bila vina izredno lepo ocenjena, da pa je žal bilo tudi kar nekaj več izločitev kot prejšnja leta, zato ker seveda vsi vinogradniki in kletarji vemo, da dobri letniki, predvsem pa mislim, da tisto zelo vroče vreme v času trgatve povzroči tudi kar precej težav potem pri kletarjenju in kar nekaj tega se je tudi žal zgodilo, ampak mislim, da tudi pri tistih vzorcih, ki so imeli kakšno napakico, so te napakice še vedno popravljive. Če bo želel kdo še kakšno bolj podrobno informacijo, se lahko obrne na nas, bomo pogledali tudi pripombe, lističe, kaj je bilo kje zabeleženo. Seveda pa sem prepričan, da v tem drugem delu po naši podelitvi in programu, da boste pa vsi skupaj lahko še dodatno uživali v
vseh ocenjenih vzorcih letošnjega festivala, tako da tamle na drugi strani dvorane vas čaka dejansko za poskušeno okrog 120 vzorcev vin z vsemi nagrajenimi zlatimi medaljami, prvaki, sort in šampioni, tako da po samem programu boste, verjamem, si lahko tudi poskusili še kaj od klasičnih sort, ki smo jih letos ocenjevali. Zdaj seveda tole degustacijo smo počastili mi iz društva, tam bo pa treba kakšen kuponček vzeti, pa boste lahko poskusili, kar vam bo srce zaželelo. Jaz vam predvsem želim še naprej en lep večer, uživajte v programu in pa seveda predvsem iskrene čestitke vsem, ki ste se odzvali in prinesli vzorce, ker pravim, vsa vina so bila res na visokem nivoju, predvsem pa seveda čestitke tudi vsem dobitnikom najvišjih priznanj. Imejte lep večer, hvala. Današnjo prireditev je svojo prisotnostjo počastil tudi župan občine Brežice, gospod Ivan Molan. Prepričana sem, da bomo z veseljem prisluhnili njegovim mislim o vinu in vinogradnikih v naši vinorodni deželi in festivalu Vin v Sromljah. Gospod župan, izvolite. Pozdrav vsem zbranim, seveda vinogradnikom, vinogradnicam, vsem gostem in lahko rečem, da vam tudi sam osebno čestitam za speljavo tega festivala in pa seveda vseh dogodkov, ki so bilo v preteklosti. Sam osebno seveda na občini Brežice in pa tudi občinska uprava davamo kar veliko pozornosti, predvsem kmetijstvo. Pri nas pa seveda je kmetijstvo močno povezano tako tudi z turizmom in pa seveda vinogradništvo, sadjarstvo in pa ostale stvari imajo izjemen pomen. Prav zaradi tega seveda tudi velikokrat razpravljamo, kako narediti kaj tistega, kar bi bile novosti in rečem, da sem vesel, da imamo v svoji strokovni službi Romana Matjašiča, ki je seveda tudi iz vaših koncev, ki je izvrsten poznavalec tako vinogradništva, sadjarstva in pa vseh ostalih. In z njim mislim, da smo v teh zadnjih letih naredili kar precej ukrepov. Sigurno eno od pomembnih je, da poskušamo tudi z sredstvi sofinancirati seveda tako protitočne mreže in pa druge stvari, prav tako pa tudi veliko namenimo sredstva tudi za predvsem bolj sodobne naprave oziroma stroje, ki omogočajo seveda tako sodobno kmetijstvo, vinogradništvo in pa ostalo. Mislim, da prav, da ob tej priložnosti povem, da je v tem trenutku tudi odprt razpis za kmetijstvo, tako da do 10. aprila vsi tisti, ki imate kakšne ideje, se seveda morate prijaviti in boste tudi bili lahko dobili sofinancirane določene investicije ali pa druge stvari. Ena od takšnih idej pred leti je bila tudi, da nekako naredimo na občini neko novo stvar in takrat smo rekli, da bomo izbirali županovo vino. Seveda županovo vino ni bilo namenjeno zaradi mene kot župana, ampak je bilo to ena od idej, da našim 6. društvom omogočimo ocenjevanje vin, predvsem z namenom, da ta ocenjevanja vin nekako vam dajo seveda te strokovne komisije, tiste poglede, kje ste, da vam lahko še dodatno dajo izobraževanje in tudi danes moram reči, da sem vesel, da ste šli v novost, da ste tudi naredili predvsem prezentacijo teh tolerantnih vin, ki seveda verjamem, da so prihodnost, saj vemo, da nekako si želimo čim bolj tako ekološko, manj škodljiv in podobne stvari. In jaz moram reči, da zadnja leta res vseh 6 društev, ki jih imamo v občini Brežice, to koristijo, mi tudi s tem seveda namenimo denar za to, da si lahko financirate predvsem te strokovne komisije, ki jih dobite, ki vam tako na eni strani ocenijo vino, naredijo primerjave, na drugi strani pa seveda vam tudi dajo nasvete za naprej. In prav tako sem izjemno vesel, da tudi iz vašega društva je bilo že veliko tistih vzorcev, ki so bili najboljše ocenjeni, ki so bili priglašeni
za županova vina vsako leto in jaz verjamem, da tudi letos se tega udeleži. Predvsem pa seveda treba povedati, da je vinogradništvo močno povezano s turizmom. Katja prej že omenila, da smo dosegli nov rekord 70 000 nočitev v občini Brežice in seveda turizem brez kvalitetnih hrane in pa vin ne gre in zato tudi imamo veliko novih novosti, tudi iz Brežice izbrano, katerih je tudi kar precej vaših vinogradnikov, ki se to vključujete. Vemo pa, da vedno imamo tudi premalo sredstev na občini, zato smo tudi z zavodom in pa z vašimi vinogradnikom iskali dodatna sredstva. Vključili smo se tudi čezmejno z sosednjimi občinami, kjer smo dobili tudi dodatna sredstva, da lahko naredimo več za promocijo. Predvsem zelo dobro sodelujemo tudi z drugim občinam, pa naj bodo Zapršič, Brtovci in pa še ostalimi. Tako da dejansko na tak način poskušamo tako promovirati, predvsem pa poskušamo pomagati tudi kmetijstvu. Zato sam jaz osebno vam želim, da bi bila letina v redu. Želim vam, da bi vaši vzorci bili najboljši. Čestitam tistim zmagovalcem, ki ste danes bili priglašeni za najboljše. Verjamem, da boste te vzorce prenesli tudi na občinski nivo, ki bojo ponovno nove komisije, vendar ponavadi velikih razlik v ocenah ni, so pa tudi včasih nijanse. In pa predvsem vam želim, da bi seveda to kapljico, ki je odlična, kot pravijo, jo pil tako, kot je potrebno, predvsem pa seveda, da bi tudi to svoje kvalitetno vino lahko kvalitetno prodali, to pa je cilj predvsem nas, promocije vsega ostalega. Želim vam danes lep večer in uspešno letino. Hvala lepa. Vino je že od nekdaj najlepše v dobri družbi. Na Sromljah ga povezujemo s soncem, za mizo ga lahko čudovito spajamo s hrano, v večerih, kot je današnji, pa se neločljivo prepleta tudi z glasbo. Zato nocoj ne bomo prisluhnili le lepim in spodbudnim besedam, temveč tudi ubranim glasovom. Kot prve na oder vabim ljudske pevce Sromlje. Potnik pride čez goro, pelji po goro sromeljsko, slovensko duše govori, najlepi fari sromeljski. Slovensko duše govori, najlepi fari sromeljski. Slovensko pisati in brati so me učili moja mati. Slovensko govorim tudi jaz in pojem, da mi je krajši čas. Slovensko
Vrnimo še enkrat k besedam. Naša naslednja govornica rada pove, da je že v otroštvu na mestu po plaži tekala med dolgimi vrstami vinogradov, zato ni prav nič presenetljivo, da danes svoje bogato znanje, spoštovanje in ljubezen do vina širi med vinarje, vinogradnike ter vse ljubitelje žlahtne kapljice. Leta 2023 je bila okronana za cvičkovo princeso, danes pa lahko pozdravimo kot aktualno 29. vinsko kraljico Slovenije. Iz Šentjerneja je med nas, med današnje odlične vinarje, prišla izreči nekaj lepih besed gospa Nika Martinčič. Nika, izvolite. Spoštovani organizatorji, cenjene vinarke, cenjeni vinari, dragi ljubitelji vina in vsi prisotni. Najprej najlepša hvala za povabilo in vas iskreno pozdravljam v svojem imenu, v imenu pomurskega sejma tu na festivalu posavskih vin v Sromljah. Kot vinska kraljica Slovenije sem vedno vesela, ko lahko pridem med ljudi, ki povezujejo ljubezen do vinogradov, do vina in do naših vinorodnih krajev. Se oprečujem, paro vzorčkov je že bilo, sem vedela malo zatikala. Še posebej lepo pa je biti tukaj kot predstavnica oziroma ena od predstavnic osebnega vinorodnega okoliša Dolenjske. Današnji večer se je začel na prav poseben način, s vodeno degustacijo, ki nas je popeljala skozi vina tega območja. Takšni trenutki nas vedno znova spomnijo, da vino ni samo pijača v kozarcu. Vino je zgodba vinograda, letnika, klime, znanja in predvsem ljudi, ki z veliko predanosti skrbijo, da vsako leto nastane nekaj dobrega. Prav zato so dogodki, kot je festival posavskih vin, zelo pomembni. Takšni festivali dvigujejo vinsko kulturo, povezujejo vinarje in obiskovalce ter ljudem približajo razumevanje vina. Ko spoznavamo sorte, delo vinarjev in posebnosti posameznih vino začnemo ceniti še bolj. In prav na tak način lahko skupaj skrbimo, da iz naših kleti odhajajo kakovostna, vrhunska vina, ki z veseljem odnesejo domov gostje, turisti in vsi ljubitelji dobre kapljice. Današnji dogodek ima tudi drug poseben pomen, saj tukaj prvič poteka ocenjevanje posavskih vin, tolerantnih sort, o katerih smo slišali že kar nekaj. Te sorte predstavljajo pomemben korak v prihodnost vinogradništva. Prinašajo bolj trajnostno pridelavo, večjo skrb za naravo in hkrati nove priložnosti za razvoj zanimivih in kakovostnih vin. Zato iskrene čestitke vsem vinarjem, ki ste se odločili stopiti na to pot in svoja vina predstaviti na ocenjevanju. Vsako priznanje, ki ga bomo danes podelili, je rezultat veliko dela, potrpežljivosti in ljubezni do vinograda. Za konec pa še ena osebna misel. Ker prihajam iz vinogradniške družine, vem, da vino nikoli ne nastane samo v kleti. Začne se že veliko prej, v vinogradu pogosto zelo zgodaj zjutraj in včasih tudi pozno večer. Zato imam veliko spoštovanja do vsakega vinarja in vsakega kozarca vina. In če smem dodati še malo hudomušno, pravijo, da vino povezuje ljudi. Ampak mislim, da resnica še lepša. Ljudje smo tisti, ki ustvarjamo vino, vino pa potem poskrbi, da se vedno znova srečamo. Naj bo današnji večer prijeten, sproščen, poln dobrih pogovorov in odličnih vin. Najlepša hvala. Težko bi imeli lep
najlepši uvod v naš srednji del današnjega večera, zato kar ogrejemo dlani za aplavz našim prvim nagrajencem zlatih medalj 14. festivala posavskih vin. Kot vemo, smo letos izvedli prvo posavsko ocenjevanje tolerantnih sort, kjer je zlate medalje prejelo 6 vzorcev vin, pri klasičnih sortah pa se je kar 30 vzorcev prislužilo zlato medaljo. Izredno ponosni smo, da lahko za visoko kakovost vin čestitamo toliko vinarjem, da imamo na našem odru že kar premalo prostora, zato bomo podeljevanje izvedli v 2 skupinah. Najprej tolerantnim sortam in belim bizeljčanom, ki jih je kar 10 zlatih, v drugi skupini pa na to podelimo še zlate medalje preostalim sortam. Za podelitev zlatih medalj vabim, da se mi na odru pridružita vinska kraljica Slovenije, Nika Martinčič in predsednik vinogradniškega društva Sromlje, gospod Franc Pastovšek. Pa podelimo najprej zlate medalje tolerantnim sortam in sicer za sorto Solaris in Muscaris prejme zlato medaljo Dvoršak Andrej. Gospoda, ker prosimo, da ostane na odru, tako. Za sorto Sauvignon Ritos z oceno 18-13 prejme zlato medaljo Tomše Franc. Za sorto Solaris z oceno 18,13 prejme zlato medaljo Ferdo Pintevič. Za sorto Sauvigny Gris z oceno 18-17 prejme zlato medaljo družina Sumrak. In še za zadnjo tolerantno sorto, zlata medalja za Muscaris 18,17 točke prejme družina Pavlin. Ki se je upravičil, tako da še eno aplavz za njega. In nadaljujemo z belim bizeljčanom PTP. Z oceno 17 prejme zlato medaljo Roman Ban. Tudi z oceno 17 prejme zlato medaljo Dimič Stane. Mu bomo podelili medaljo kasneje. Gremo naprej. Z oceno 17,03 prejme zlato medaljo Rok Bertole. Zlato medaljo z oceno 17,17 točke prejme Janez Cerjak. Oceno 17,17 je prejel tudi Ostrelič Anton. Naslednjo zlato medaljo z točkami 17,20 prejme vinska klet Martina in Janko Matjašič. Zlato medaljo z 17,23 točke prejme tudi družina Sumrak.
Naslednja zlata medalja za belega Bizeljčana gre za 17,23 točkami Jožetu Kolmanu. Zlato medaljo si je prigaralo tudi vinogradništvo Sumrek. In še zadnja zlata medalja za belega Bizeljčana PTP z oceno 17,33 gre k Vini Weber. Še enkrat aplavz za naše nagrajence in za spletno fotografijo. Predlagam, da se v naslednjih minutah nekoliko spočijemo dlani in ušesa ter prisluhnemo čudovitemu glasu iz Sromelj oziroma sosednjega Silovca. Z nami je Maruša Ferenčak. Jutro prvega potoka si, ki v resnici sanj izbira, in kot bistra solza sreče odteka kot reka med zvezdami. Pomrak prvega nemira si, ki v tej strasti se poraja, srčnim dvomom me navdaja, s teboj grem, ne vem, če smem, kako naj vem. Imam le mlado srce, ki se razdati ne sme, zato naj svet ne izve, da v nežnih mislih razbija mi. Mlado srce, ki še zatrdno ne ve, kako naj sreči ime, naj tvoje voda mi upanje da. Tudi ti ne pozabi, da zate iskri se to mlado srce, ki se razdati ne sme, zato naj svet ne izve, da v nežnih mislih razbija mi. Mlado srce, ki še zatrdno ne ve, kako je sreči ime, naj tvoje voda mi upanje Imam le mlado srce, ki še zatrdno ne ve, kako je sreči ime, naj tvoje voda mi upanje da.
to a cloud. I can't understand. I get misty just holding your hand. Walk my way, and 1,000 violins begin to play, or it might be the sound of your hello, that music I hear. I get misty the moment you're near. Can't you see that you're leading me on? And it's just what I want you to do. Don't you notice how hopelessly I'm lost? That's why I'm following you. Following you. On my own. As I wander through this wonderland alone, never knowing my right foot from my left, my head from my glove. I'm too busy and too much in love, too misty and too much in Zdaj pa še eno mečken bolj poskočno, no, da se še malo dvignemo. Ne iščem več nežnih barv na lice, zaman so besede
Maruša, najlepša hvala še enkrat. No, nas pa čaka še druga skupina nagrajencev, zato kar nadaljujemo s podelitvijo zlatih medalj za klasična sortna vina. Oba podeljevalca prosim, da se mi zopet pridružite tu na odru, da skupaj čestitamo najboljšim medsortnimi vini. Začnemo z rumenim muškatom z oceno 18,10. Zlato medaljo prejme Tamara Novoselc. Za laški rizling z oceno 18,10 prejme zlato medaljo Jože Kolman. Naslednjemu vinogradniku bomo podelili 2 zlati medalji, in sicer za dišeči traminec in modro frankinjo, ki gre Bosteletu Vilju. Za rumeni muškat z oceno 18,20 prejme zlato medaljo Alojz Zupan. Za rumeni muškat z oceno 18,20 prejme zlato medaljo Roman Matjašič. Roman ni med nami, tako da nadaljujemo. Za dišeči traminec z oceno 18,27 prejme zlato medaljo Klemen Černelič. Za 2 bela pinoja in 1 laški rizling prejme torej 3 zlate medalje Uroš Predanič. Žal tudi njega ni med nami, kasneje podelili medalje. Nadaljujemo zopet s 3 zlatimi medalji, ki gredo za laški rizling, Dorenfelder in modro frankinjo Ferdu Pinteriču. Nadaljujemo s celim kupčkom zlatih medalj, kar 6 jih je, in sicer za 5 vzorcev rumenega muškata, ki gredo od ocene 18,13 pa vse do 18,47, in pa za dišeči traminec oceno 18,27, vinski kleti Martina in Janko Matjašič. In pa še naša zadnja zlata medalja za klasične sorte, in sicer za predikat z oceno 18,57, ki ga prejme družina Trampuš. Pa še eno sliko. Najlepša hvala, še enkrat aplavz vsem nagrajencem. Tako, oder še zadnjič pred zaključkom uradnega dela večera prepuščam glasbi, nadvse odličnim glasovom pevce bližnje vasi. More
primijo zrnočke, naj teče, kakor hoče. Majolka, majolka, majol, majol, majolčica, majolka, majolka, majol, majolčica. Majolka, kaj si strila, si pančela polila. Majolka, majolka, majol, majol, majolčica, majolka, majolka, majol, majolčica. Primče budje, kupico, izpraznite, poveznite na mizico, izpraznite, poveznite na mizico. Kozarček je prazen, ne gremo še narazen, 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 ne gremo še Zdravička mora spita bit za voljo kompanije, družba pa polito bit zato, ker nič ne pije. Če ga pije, naj ga pije, pa si drugega narije. Živ, živ, žvrgoliv, da bi ga še pil. O, nepka pivci, sem kaj prišli, ne bi toliko vinca prešlo, zato kapelci pivo dan, črnega na belega. Zato kapelci pivo dan, črnega na belega. Sedaj pa smo tik pred velikim finalom današnje prireditve. Podelili bomo nagrade za prvake sort in šampione vin 2026. Po pravilniku o ocenjevanju imamo letos kar 8 prvakov sort in 6 šampionov. Prosim, kar en aplavz zdajle. Ponovno prosim vinsko kraljico Slovenije, Niko Martinčič in župana gospoda Ivana Molana, da podelita nagrade. Začeli bomo s prvaki sort. Za sorto Laški Riesling z oceno 18-20 prejme prvaka Predanič Uroš, ki ga sicer ni z nami, mu pa namenimo aplavz. Za sorto Dišeči traminec z oceno 18-27 prejme prvaka sorte Klemen Črnelič. Za sorto Rumeni muškat z oceno 18-47 prejme naziv prvak sorte vinska klet Martina in Janko Matjašič. Prvak za sorto Modra Frankinja z oceno 18,20 je vinar Ferdo Pinterič. Ferdo, ne nam pobegnic, tukaj namreč je prvak Dorenfelder z oceno 18,17. Za sorto Sauvigny Gris z oceno 18,17 prejme prvaka družina Sumrak.
iskrene čestitke. Dajmo čas. Nadaljujemo sorto Solaris z oceno 18,13, zopet Ferdo Pinterič. Še zadnjega prvaka imamo za sorto Muscaris. Sorto oziroma prvaka prejme družina Pavlin, ki danes ni z nami, in pa namenimo aplavz. Predlagam, da se nam pridružijo še šampioni. Bi mogoče kdo mogel odložiti karkoli? Bomo potem kar nadaljevali z šampioni. In sicer za belega Bizeljčana z oceno 17,33 je šampion Vina Vevar. Šampion rdečih Bizeljčanov z oceno 16,27 je Bizeljčan pridelovalca Vinska klet Martina in Janko Matjašič. Zdaj pa mislim, da bo potrebna pomoč, namreč tudi za rumeni muškat prejme šampiona Vinska klet Martina in Janko Matjašič. Nadaljujemo z modro frankinjo, šampion te sorte z oceno 18,20 je vinar Ferdo Pinterič. Sorta Sauvigny Gris, šampion je z 18,17 točke družina Sumrak. In še zadnji šampion za Muscaris, pridelala ga je družina Pavlin, ki je ni, pa dajmo še en aplavz za njo. Spoštovane vinogradnice in vinogradniki, vsem iskrene čestitke za prejeta priznanja še enkrat. Pa smo se prebili čez ta uradni del in mislim, da nas čaka še tisti slajši del večera. Zato najlepša hvala vsem za udeležbo. Zdaj pa si privoščimo nekaj dobre glasbe, nekaj dobrih vzorcev vina in pa seveda tudi hrana je na voljo, tako da vsem želim prav lep večer in lahko noč. Seveda pa čisto preden res končamo, bi prosil pa še predsednika našega društva Franca Krasniška, da mi malo pomaga, da se tudi mi strani društva zahvalimo vsem tistim, ki ste nam danes pomagali speljati ta večer. Pa prosim kar predstavnika ali predstavnico ljudskih pevcev Sromlje, pa tudi mi se znamo najlepše zahvaliti kar za vino. Potem prosim nekoga iz ljudskih pevcev kapele, Marko izvoli. In pa seveda novo še vabim našo Marušo, ki tako lepo zapoje. Si zasluži še en aplavz, ne? In pa tudi našo rediteljico bi prosil, Katja, da se Seveda pa mislim, da nocojšnjega doživetja ne bi bilo takšnega, kot je bil
in je bilo, če ne bi bilo z nami gospoda Jerneja Martinčiča. Zdaj, jaz ne vem, ali je to slučaj ali ni, ampak iz iste hiše je tudi vinska kraljica, Nika Martinčič. Zdaj pa tako, v bistvu mi bi najraje dali tako zahvalo vsem vam, ampak ker to ne moremo storiti, imamo pa tu človeka, ki konec koncev lahko prejme eno zahvalo za vse občane, to je pa župan občine Brežice. Tako, zdaj pa naj se vam nikamor ne mudi. Naši člani društva niso samo vinarji, so tudi kuharji, pa pekači in ne vem kaj še vse. Tako da jaz verjamem, da so kaj dobrega pripravili in da bo to na voljo, tako da kdor si želi, se lahko